Gledate večerne novice na Novi 24 TV. Z vami je Ines Kumalič. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v osrednjih novicah. Večje število policijskih enot je danes na meji s Hrvaško začelo izvajati poostren nadzor nezakonitih prehodov, ki bo trajal do petka. Na tako imenovani Balkanski poti se po navedbah policije nahaja več 10 000 migrantov, kar med drugim pripisujejo popuščanju epidemije koronavirusa. Po uradnih podatkih je policija v prvih 4 mesecih letošnjega leta obravnavala 2394 ilegalnih prehodov državne meje, kar je za četrtino manj kot v enakem obdobju lani. Podatke o nedovoljenih prehodih za maj pa so predstavili danes. Več Marjanca Šajher. Policija je v torek začela poostren nadzor nad državno mejo zaradi povečane varnostne problematike na slovensko-hrvaški meji. Poostren nadzor na zunanji meji bo trajal od 2. junija do 5. junija, v tem času pa bo samo za namen varovanja državne meje dodatno razporejenih več kot 1000 policistov. Že samo dejstvo, da je Grčija v začetku letošnjega leta iz otokov na celino premestila več 1000 migrantov, je povzročilo to, da so se leti po migrantskih poteh, ki potekajo preko Albanije, Črne gore, Srbije, Bosne in potem preko Hrvaške do Slovenije, da se je v zvezi tega pokazal že povečan pritisk tudi pri nas. Trend povečanega števila migrantov je viden prav v zadnjih 14 dneh, ko so tedensko obravnavali preko 220 nezakonitih prehodov državne meje. Migranti pa so želeli pot predvsem nadaljevati v smeri Italije. Policisti so opazili tudi, da se je spremenil način prehajanja meje. Nezakoniti migranti so vedno bolj previdni, izbirajo si območja, ki so neprehodna, izogibajo se naseljenih območij, večinoma potujejo po noči na res težko dostopnih, terenih. Po dnevi ponavadi počivajo na prikritih lokacijah. Nezakoniti migranti se sicer ves čas odzivajo in prilagajajo na ukrepe, ki jih izvaja policija, kar pomeni, da ves čas iščejo nove načine, kako nadaljevati svojo pot, a tokrat je pripravljena tudi policija. Dodatno smo razporedili predvsem posebno policijsko enoto iz vseh policijskih uprav v Sloveniji. Dodatno smo razporedili policiste konjenike, policiste vodnike službenih psov, specializirano enoto za nadzor državne meje, sem smo razporedili tudi specialno enoto policije. Dodatno smo poklicali tudi povečano število pomožnih policistov, ki tako že ves čas skozi leto pomagajo policistom pri nadzoru državne meje. Policija bo uporabila vsa tehnična sredstva, ki jih ima na voljo. To so videonazorni centri, termovizijske kamere, kamere, ki zaznavajo gibanje. Potem bomo imeli povečano podporo iz zraka. V ta namen je ves čas so prisotni helikopteri in tudi ekipe z droni. Del teh je razložil policist Tomac. Tole je nočna opazovalna naprava. Deluje na principu tako kot tisti ameriški filmi, ko vidite, ko da, ne vem, vojak gor pa se zeleno vidiš, kot tudi mi vidimo. Meni osebno najboljša stvar žepna termovizija. Najlažja stvar, kar jo lahko policist nosi, da v žep pride, pogleda, jo prežgeš, deluje na princip toplote. Ogledali smo si tudi avtomobilsko termovizijo. Deluje na principu toplote, vsi predmeti, ljudje, živali, vse, kar se ogreje, se tukaj potem vidi belo oziroma svetlo obarvano. To je zdaj nočno, gled, tako se tudi zvečer po noči v temi vidi, kot tukaj zdaj. Seveda bi prišla prav še dodatna pomoč v obliki aktivacije 37.a člena zakona o obrambi. Njen doprinos bi bil, da bi... Pomenila še večjo učinkovitost, pomeni večjo operativnost na terenu, večja pokritost terena. Lahko bi bolj pregledali teren,
lahko bi bili bolj operativni v smislu prijemanja storilcev in vojaki bi lahko za svojim pooblastili na potovanja, zadrževanja migrantov bili bolj operativni. Policistom bodo na meji pomagali tudi pripadniki slovenske vojske. Morda pa se nam končno po letu 2015 le obeta varna država pred migranti. O poostrenem nadzoru meje zaradi naraščajočega trenda nezakonitih prehodov na meji s Hrvaško, v katerem sodeluje večje število policijskih enot, je spregovoril tudi notranji minister Aleš Hojs. Poglejmo. Sama akcija, ki bo trajala kar nekaj dni, je seveda namenjena temu, da se v največji meri zajezi in seveda ne samo zajezi, ampak tudi demonstrira, da je slovenska policija sposobna zajeziti te ilegalne migrante. Vsekakor pa želimo z tako akcijo demonstrirati tudi vsem tistim tihotapcem, torej tistim, ki organizirajo, prehajajo oziroma ki organizirajo prehode meje na ta tihotapski način neko in poslati neko neposredno gesto, da ne bo milosti oziroma da bomo stvari v nadaljevanju oziroma prihodnje nadzirali bolj striktno. Vkolikor pa bi se drastično povečalo ali pa zelo povečalo število ilegalnega navala prehodov na to našo mejo, pa slovenska policija potrebuje pomoč slovenske vojske, zato bomo v tem ali pa v takem primeru ponovno poskušali z aktivacijo 37. člena. V ponedeljek so ob 659 opravljenih testih potrdili dve okužbi z novim koronavirusom. Skupno je bilo tako v Sloveniji potrjenih 1475 primerov okužbe s tem virusom. V ponedeljek ni umrl noben bolnik s COVID-19. V bolnišnični oskrbi ostaja 5 bolnikov s COVID-19, eden na oddelku intenzivne terapije. V Sloveniji je tako skupaj umrlo 109 bolnikov s COVID-19. Končna odločitev o odprtju meddržavne meje je v rokah slovenske in italijanske vlade. A kot je bilo razumeti na današnji novinarski konferenci o aktualnem stanju glede bolezni COVID-19, epidemiologi Slovenskega in Italijanskega inštituta za javno zdravje glede odprtja meje nimajo večjih zadržkov. Kot poudarjajo, je epidemiološka slika dobra. Na današnji tiskovni konferenci vlade sta spregovorila slovenski epidemiolog Mario Fafangel in italijanska epidemiologinja Flavia Riccardo. Fafangel je uvodoma predstavil epidemiološko sliko v Evropi, ki je trenutno dobra. Stanje v Evropi je pa epidemiološka krivulja bolj ugodna, dejansko za celo Evropo. Smo videli tisti vrh, kjer je bilo tudi do 35 tisoč primerov na dan. In zdaj se stanje počasi umirja, tista zeleni del je še vedno Združeno kraljestvo, ker trenutno je še številke so precej visoke, ampak trend v upadanju je očiten za celo Evropsko unijo in Združeno kraljestvo. V Sloveniji pa je epidemiološka krivulja odlična. Glede na število novih okužb smo v samem svetovnem vrhu. Epidemiološka krivulja, slovenska, kaj reči, odlična še vedno. Ne? Stanje je dobro. Vidimo, da po tistem četrtem, tretjem začetek, tisti pik 26. tretji z 61 primerov, trend v upadanju, in zdaj smo tam. Smo na tem spodnjem platoju, vsako toliko se pojavljajo še primeri, katere obvladujemo in za vsakega pač naredimo epidemiološko poizvedovanje. Epidemiologi Nacionalnega inštituta za javno zdravje redno spremljajo tudi stanje v sosednjih državah. V vseh naših sosedah se epidemija umirja. Kar je tudi zelo pomembno za nas, je, da glede naših sosednjih, res naših mej, je situacija po epidemioloških kazalnikih res boljša. Tisti nivo po 10 dosegajo skoraj vse države. Italija, ki pa je ena držav, ki se je kot prva soočala s tem virusom in je bila tudi tekom epidemije zelo prizadeta, tudi počasi vstopa v to novo fazo. Fafangel je predstavil še zadnji dve odkriti okužb. Ena je v ljubljanski regiji, druga pa v šoli v Mariboru. Veste, da smo imeli torej dva primera potrjena včeraj. Epidemiološko poizvedovanje je v teku. En primer je bil v ljubljanski regiji, epidemiološka služba ga obravnava. Drugi primer je bil v mariborski. Zdaj po zadnjih informacijah zadnjih ur ugotavljamo, da gre verjetno tudi za en manjši družinski
izbruh, dajmo tako reči, ne en prenos v družini. To pomeni, da imamo več število okuženih v družini, med tem so tudi otroci. In kako sedaj naprej? Epidemiologi bodo vsako okužbo preiskali, tako da je strah v Mariboru odveč. Epidemiološko poizvedovanje je v teku, smo poiskali vse kontakte v družini, iščemo kontakte na delovnem mestu in obravnavamo kontakte v šoli in glede na to, ali so te kontakti visoko tvegani za prenos okužbe, bojo pač taki kontakti se bo predlagala za njih karantena in s tem bomo čim bolj omejili širjenje virusa. Tudi v Italiji, prvi državi v Evropi, ki jo je prizadela epidemija koronavirusa, se stanje umirja. Število okužb se zmanjšuje, prav tako je manj smrti. Italija je v tem 14-dnevni incidenci v situaciji, ki je podobna francoski in nizozemski situaciji, nekoliko nižje je od Španije, nekoliko više od Nemčije. Torej nekako je v povprečju glede drugih držav 13,7 ima to incidenco in incidenca se niža. V zadnjih mesecih se je število primerov manjšalo, tudi smrtnost se je zmanjšala. V Italiji šele sedaj postopno odpirajo določene dejavnosti, čeprav se je epidemija pri njih začela en mesec prej. Počasi bodo tudi Italijani lahko prosto zadihali. Sedaj smo v fazi postopnega odpiranja različnih dejavnosti. Od 4. maja in 18. maja smo začeli postopno odpirati dejavnosti in kot vidite, doslej to še ni prineslo sprememb epidemiološke krivulje. Tudi v Italiji imajo ta hip le še nekaj lokalnih žarišč, sicer pa so tudi oni uspeli omejiti epidemijo COVID-19. Zaenkrat evropskim državam kaže dobro. Najbolje pa so se odrezale države srednje in vzhodne Evrope, Slovenijo kot najbolj uspešno med vsemi. V splošni bolnišnici dr. Franca Derganca Nova Gorica bodo vrata od srede naprej ponovno odprta za obiskovalce. Bolnika lahko vsak dan v času od 14.30 do 15.30 za 15 minut obišče ena zdrava oseba. Obiski so dovoljeni na vseh oddelkih, na pediatričnem oddelku in oddelku za invalidno mladino in rehabilitacijo v Stari Gori pa so obiski podaljšeni med 11. in 17. uro. Obiskovalci morajo pri vstopu v bolnišnico obvezno izpolniti izjavo o zdravstvenem stanju s svojim telefonskim kontaktom. Upoštevati morajo tudi navodila o razkuževanju rok in nošenju zaščitne maske. Z 18. majem je Center za transfuzijsko medicino UKC Maribor ponovno omogočil odvzem krvi krvodajalcem na novi lokaciji v prostorih medicinske fakultete Maribor. Krvodajalske akcije na medicinski fakulteti potekajo v ponedeljek, torek in četrtek od 7.30 do 12. ure. V sredo in petek potekajo terenske krvodajalske akcije. V času epidemije pa medicinska fakulteta ni odstopila zgolj prostorov za namen krvodajalskih akcij, temveč tudi določene aparature. Na pomoč so se odzvali tudi študenti, prostovoljci in drugi. Lokacija Centra za transfuzijsko medicino UKC Maribor se nahaja neposredno pod urgentnim centrom, kjer so skrbeli za bolnike s COVID-om. Zaradi tega so se odločili najprej izseliti odvzem krvi na srednjo zdravstveno šolo, ki jim je ponudila svoje prostore. S prihodom maturantov pa so se potem s privolitvijo medicinske fakultete preselili v njihove prostore. Epidemija, ki je nam je povzročila kar veliko težav in skrbi. Krvodajalci v tem času namreč nekako se niso čutili varni znotraj univerzitetnega kliničnega centra. Iz Centra za transfuzijsko medicino so se fakulteti zahvalili, da jim je omogočila, da lahko odvzeme krvodajalcev v teh težkih časih opravljajo varno. Varno za krvodajalce in tudi za zaposlene. Prostori nam omogočajo varen odvzem, zadostno razdaljo, prezračevanje in dober pristop, tako da se vsi skupaj počutimo zelo varni. Univerza v Mariboru ima dolgoletno tradicijo na področju krvodajalstva. Tako tudi v času koronavirusa so zaposleni in študentke ter študenti aktivno sodelovali pri akcijah zbiranja krvi. Tudi sicer je v času koronavirusa univerza sodelovala z univerzitetnim kliničnim centrom in nudila vso potrebno pomoč tako v opremi, prostorih, kot tudi v kadrih.
Tako so v času korona krize z veseljem priskočili na pomoč. Najprej z nekaterimi aparati, z ultrazvočnimi aparati in aparati za laringoskopijo. Sedaj smo pa v prostorih večje predavalnice in našega bifeja za študente, ki smo jih, kot vidite, preuredili za potrebe oddelka za transfuziologijo UKC-a. In upam, da so torej, ljudje, ki delajo v tem laboratoriju, zadovoljni s temi prostori, ki jih bomo pač nudili recimo, za prihodnost, za nekaj mesecev sigurno, za te potrebe, dokler se zadeva v UKC-u ne uredi. Torej, to je njihov prispevek k reševanju večjih problemov, ki jih je imel UKC v zadnjih 3 mesecih. V včerajšnji oddaji pogovor s predsednikom vlade je premier Janez Janša naslovil nekaj najpomembnejših tem. Predsednik vlade je glede ponudbe opozicijskim strankam za podpis sporazuma o sodelovanju dejal, da so blizu dogovora z vsaj 2 strankama. Napovedal je tudi reševanje vprašanja dvojne obdavčitve delavcev migrantov ter reformo javne uprave. Več o prispevku Aleksandra Ranta. V redni oddaji na Novi 24 TV pogovor s predsednikom vlade je premier Janez Janša naslovil mnoge skrbi in vprašanja državljanov. Pohvalil je vse, ki so prispevali k umiritvi epidemije in izrazil upanje, da ne bomo deležni drugega vala okužb. Veliko nas je prispevalo vsak po tem, ki je pač bil in kar je zmogel. Nekateri so kot običajno to opazovali oddaleč in kritizirali, ampak tudi to je demokracija. Upajmo pa, da je ta zmaga dejansko zmaga nad edinim valom, ki je bil, da se ne bo vse skupaj ponovilo. Zagotovo pa posamični izbruhi še bodo. Komentiral je tudi ponujeno roko sodelovanja opoziciji. Nekatere leve stranke so sodelovanje vehementno zavrnile, druge se z vlado pogovarjajo. S tem, da sporazum bo zaživel, če se boste vsaj 2 stranke iz opozicije odločili, da sodelujete. In mislim, da smo blizu tega. No. Po prvih pogovorih najbrž boste vsaj 2. Se je vlada si ne domišlja, da vse vemo, vse znamo. In tudi v opoziciji so ljudje, ki marsikaj vejo. Naslovil je tudi vprašanje dobaviteljske mafije v zdravstvu. Če prej ni bilo politične volje za pregon organiziranega kriminala v zdravstvu, ta zdaj obstaja. Policija lahko brez političnega oviranja opravi svoje delo. V revijo Mladina, v mnoge druge institucije, ki se imajo za neodvisne, pa seveda v številne kanale, iz katerih se vzdržuje globoka država in pač pristojne institucije, ki mogoče doslej svojega dela niso opravile tudi zato, ker ni bilo neke politične volje. Zdaj to voljo vidijo, ne? In pač veselo na delo. Naslovil je tudi vprašanje visokih socialnih prejemkov. Mnogi v tej državi, ki so celo življenje delali, dobijo manj kot tisti, ki niso nikoli delali. Te krivice bo vlada odpravila. Poleg teh, ki nič ne delajo in zberejo z različnih socialnih mrež več kot nekdo, ki dela ali pa blizu tega, so tudi takšni, ki pa dejansko potrebujejo pomoč, pa te ne dobijo ali pa je ta minimalna. Se pravi, tukaj je ta krivičnost v različne smeri obrnjena in socialni sistem ali pa sistem socialnega varstva v Sloveniji dejansko terja temeljito prenovo. Veliko ljudi je vprašalo, kdaj se bo dvignila stopnja zaupnosti iz dokumentov o iranskem pranju denarja. Premier verjame, da bodo ti dokumenti nekoč javni, dejal pa je tudi, da tako trdnih dokazov za organiziran kriminal, kot obstajajo v tem primeru, ni v marsikaterem drugem primeru, ki se je končal z obsodilno sodbo. Mislim, da je iz 40 držav prišla reakcija na očitno pranje denarja, ki je šel na račune iranske agenture za plačilo sredstev za izdelavo jedrskega orožja, za podkupovanje znanstvenikov, ki so pomagali Iranu pri izdelavi jedrskega orožja in tako naprej in tako naprej. Zbrano je ogromno tega materiala, jaz pač govorim iz prve roke, ker sem bil v komisiji za nadzor nad tajnimi službami, ki je tudi to preiskovala in tako trdnih dokazov, kot so v teh fasciklih, mislim, da ni za nobeno veliko kriminalno zadevo
ki je bila doslej v Sloveniji odkrita ali pa omenjena. Odgovoril je tudi na največkrat zastavljeno vprašanje gledalcev, torej kdaj bo južna meja neprodušno zaprta. Premier je dejal, da bi se to dalo z aktivacijo 37.a člena zakona o obrambi, kar pa je opozicija blokirala. Sedaj bo na policiji, da čim bolje zavaruje mejo. Tako da zdaj je na policiji, da okrepi svoje delo. Vojska lahko sicer pomaga, ampak brez teh dodatnih pooblastil je to pač manj učinkovito. Po svojih močeh pa pomaga. Policija bo okrepila svoje delovanje na južni meji. Že ta teden se bo začela prva tovrstna aktivnost, bo pa to pomenilo pač dodatna sredstva, dodatne sile, dodatna plačila dodatkov in tako naprej, kar bo nekaj stalo. In tukaj treba jasno povedati, da tega denarja, ko bomo prerazporejali, ne bomo vzeli niti upokojencem, ne, niti iz nujnih projektov, ampak od tam, kjer se bo to dalo pogrešati. V telefonski anketi, ki je potekala med oddajo, je glasovalo 3089 državljanov. Na vprašanje, ali bi morala opozicija sodelovati z vlado, je pritrdilno odgovorilo kar 97% klicateljev. V Sloveniji je po mnenju premijeja velika želja po sodelovanju in rasti, a žal nekatere stranke in posamezniki namesto sloge vnašajo razdor, namesto sodelovanja pa zgolj propagirajo svoje politične ambicije. Ob včerajšnjem preklicu epidemije in prvi zmagi nad koronavirusom je izjavo za javnost podal tudi minister za obrambo Matej Tonin. Vojska je v epidemiji opravila ogromno delo. Minister za obrambo je izrazil svojo hvaležnost vsem pripadnicam in pripadnikom. Danes je za Slovenijo poseben dan. Danes smo uradno preklicali epidemijo. Tudi zato so slovenski in ameriški letalci preleteli Slovenijo, pomembne bolnišnice in druge zdravstvene domove, domove starejših občanov, da so izrazili solidarnost in zahvalo vsem zdravstvenim delavcem, pa tudi vsem ostalim, ki ste bistveno prispevali za to, da smo kot država prvo bitko s koronavirusom dobili. Hkrati pa je ta prelet tudi pomembno simbolno dejanje dveh zaveznic, da bosta skupaj delovale še naprej v prizadevanjih v regiji in tudi v širšem svetu za mir in varnost. Skupaj smo močnejši. Praznujmo današnji dan. Slovenska vojska nadaljuje z akcijo osveščanja prebivalcev o vojaškem poklicu. S to akcijo želijo privabiti mlade, da se vključijo v delovanje slovenske vojske in postanejo vojaki. V naslednjem videu boste lahko videli delovanje enote za specialno delovanje slovenske vojske, ki je eden najelitnejših oddelkov naših oboroženih sil. Pri Telemachu so v času epidemije koronavirusa zabeležili porast prenosa mobilnih podatkov, SMS in MMS sporočil ter klicev. Med karanteno so poskrbeli tudi za ustrezno zaščito svojih zaposlenih, tako so vsem priskrbeli ustrezno infrastrukturo za delo od doma, poskrbeli pa so tudi za to, da so vsem na dom poslali pakete zaščitno opremo. Telemach se ponaša z nazivom najboljše omrežje po uporabniški izkušnji na področju fiksnih in mobilnih storitev, o čemer priča certifikat podjetja Umlaut.
Vodilni pri Telemachu so se na epidemijo izredno hitro odzvali in ravno zaradi tega zabeležili nove uspehe. Promet na telekomunikacijskem trgu se je povečal v vseh segmentih, tako na področju fiksnega interneta kot tudi mobilnih storitev. Korisniška izkustva so se drastično promijenila in to se ono što se reče preko noći se sve svijet se okrenio na glavače. Ono što je interesantno za vidjeti je da kao što ne znam, prije bukvalno kao što je prije ne znam 100 godina bila voda ili struja, danas teško da bi svijet preživio ovaj lockdown bez telekomunikacijskih usluga. Dolžina glasovnih klicev se je v prvih tednih karantene povečala za 70%, uporaba interneta pa se je med 8 in 18 uro v povprečju zvišala za kar 200%. Kako so svi završili kući, tako je, su svi krenili na, prvo na internet, koji je se povećao u ukupno gledajući 30%. Mobilni podaci su vrlo slični range, narasli su 25%, upotreba, SMS, nešto više MMS, ali to je naraslo za 10 do 25%. I ono što se promijenila se dužina poziva, sa 6 na 10 minuta u našoj mreži. Znači jednostavno su ljudi razgovarali više. Med karanteno so vodilni pri družbi Telemach poskrbeli tudi za ustrezno zaščito svojih zaposlenih. Že pred začetkom same epidemije so vzpostavili mehanizme za morebitno delo od doma in tako so lahko vsem zaposlenim v ustreznem času in brez večjih zapletov priskrbeli ustrezno infrastrukturo za to vrstno delo, ko je bilo to potrebno. Poskrbeli pa so tudi za to, da so celotnemu osebju na dom poslali pakete z zaščitno opremo. Iako je bio totalni lockdown, puno djelatnosti je radilo relativno normalno. Ono što je nama to predstavljalo nam je preko noći jako veliko opterećenje. Jer kao što znate, niko ne radi svoje sustave za 100% ili 150% opterećenja. Uvijek su dimenzionirani sustavi da mogu podnijeti neke redovite pikove. Telekomunikacijski trg je bil med samo epidemijo COVID-19 zagotovo ena izmed redkih dejavnosti, kjer so zabeležili skok v porastu uporabniških storitev. Da pa družba Telemach v tem še posebej prednjači, dokazuje dejstvo, da se ravno Telemach ponaša z nazivom najboljše omrežje po uporabniški izkušnji na področju fiksnih in mobilnih storitev, o čemer priča certifikat podjetja Umlaut. Pripravili smo vam tudi nekaj novic iz sveta. Več v nadaljevanju. V Las Vegasu so se odločili, da bodo kljub pandemiji ponovno zagnali delovanje igralnic. Seveda bodo pri tem upoštevali nekatere varnostne ukrepe. Najbolj si želimo videti, da se ljudje ponovno vrnejo na svoja delovna mesta. To je zelo pomembno, saj v tem trenutku 50% prebivalcev Las Vegasa brezposelnih. In to je velik problem, saj naš prihodek temelji na turizmu. Preventivni ukrepi, ki se jih bodo poslužili v notranjosti samih igralnic, so ograjeni. Je iz pleksi stekla na mizah za blackjack, ki bodo ščitile igralce in delilca kart. Prav tako bodo po celotnih igralnicah in v bližini igralnih avtomatov na voljo sredstva za razkuževanje rok, med obiskovalci, ki bodo morali nositi maske, pa bo zagotovljena tudi ustrezna varnostna razdalja. Vegas je še vedno Vegas. Na koncu dneva je to, da lahko prideš sem in si privoščiš prefinjeno večerjo, odlično nastanitev, bazene, igralnice, razpona, kakršnega naše stranke obožujejo. Vse je še vedno tukaj in s časoma bomo obratovali s polno močjo, kot smo do sedaj. Hoteli in igralnice, ki so bile zaradi omejevanja novega koronavirusa zaprte 11 tednov, se bodo v Las Vegasu ponovno odprle 4. junija. Nočni klubi in prizorišča za prireditve pa kljub temu še vedno ostajajo zaprti. Ne mudi se nam s tem, da zapolnimo celoten prostor. Zaenkrat smo v delovanje vključili 50% kapacitet.
z našimi varnostnimi skupinami za nadzor preverjajo pravilnost delovanja vseh avtomatov. Čeprav se igralnice junija ponovno odpirajo, pa bo vrnitev na polne obrate zagotovo potekala postopoma. Odgovorni pri igralniški družbi MGM so v ta namen že predstavili kar 7-stopenski načrt za boj proti virusu. Po tednih omejitvenih ukrepov lahko Francozi znova obiščejo svojo najljubšo kavarno ali restauracijo. Potem, ko so se minuli konec tedna znova odprli parki in vrtovi, so v okviru druge faze rahljanja ukrepov za zajezitev novega koronavirusa goste sprejeli gostinski lokali, v katerih strežejo hrano in pijačo. Imamo obdobje od 3 do 6 mesecev in dolgo bo trajalo, da bo gospodarstvo okrevalo, saj gospodarstvo ne okreva tako zlahka. Cilj je, da smo tukaj in zame je neizogibno nocoj biti tukaj. Če tudi moramo jutri zgodaj vstati, je zame pomembno, da sem tudi nocoj tukaj. S ponedeljka na torek je samo minuto čez polnoč svoja vrata odprla tudi La Prison du Buffet oziroma ječa dobre hrane v Nantu. Z glasbo in dobro voljo so praznovali konec karantene. Seveda so stranke uživale ob upoštevanju ukrepov, kot so fizična razdalja. La Prison de Buffet je tudi simbolična podoba. Prišli smo ven iz zaprte stavbe in sedaj lahko spet preživljamo dobre stare čase skupaj. Natakarji so povedali, da so več ur čistili ter da so pred odprtjem opravili še temeljito dezinfekcijo. Kot pravijo, sedaj v državi vlada optimizem. Ideja vsega tega je, da vsem našim strokovnjakom in vsem našim strankam damo upanje. Francozi lahko znova živijo skoraj normalno življenje. V Parizu, kjer novi koronavirus ostaja bolj prisoten kot drugod po Franciji, bodo kavarne, bari in restauracije za zdaj obratovali samo na zunanjih terasah. Ob pričakovani gneči v gostinskih lokalih je pariški mestni svet izdal dovoljenje za postavitev miz na pločnike, parkirna mesta in druge javne prostore. Prav tako so več ulic zaprli za avtomobilski promet. Skrbi nas, da bi se zdravstvena kriza spremenila v socialno in ekonomsko. To pa bo odvisno od nacionalnih ukrepov in lokalne prilagodljivosti pri njihovem izvajanju. Se obstaja tveganje, da bo prišlo do odpuščanj delavcev in stečajev. Francoska vlada meni, da so strogimi omejitvenimi ukrepi, ki so veljali od 17. marca do 11. maja, rešili na tisoče življenj in zmanjšali pritisk na bolnišnice. Zdaj pa si želijo znova zagnati gospodarstvo, ki so ga ukrepi močno prizadeli. Premier Edouard Philippe je dejal, da Francijo, kjer je za boleznijo COVID-19 umrlo 29 tisoč ljudi, čakata zgodovinska recesija in strm porast brezposelnosti. Več sto litovskih glasbenikov je na začetku tega tedna na ulicah večjih mest muziciralo in tako poskušalo dvigniti duha prebivalstvu. Priložnost je bila skoraj slovesna, saj je ta baltska članica Evropske unije po 2,5 mesecih karantene ponovno dovolila zbiranje ljudi na javnih mestih. So ljudje, ki nas potrebujejo. Lahko igramo le zase, ampak igrati moramo tudi za občinstvo. Zelo me veseli, da si nas publika želi slišati. Zato se vam, dragi poslušalci, najlepše zahvaljujem. Litovci so tako res imeli širok izbor, saj so lahko prisluhnili vojaškim orkestrom, pop skupinam, kakor tudi tistim zasedbam, ki igrajo narodno-zabavne viže. Po uradnih podatkih naj bi za blagoglasen dan poskrbelo okoli 400 orkestrov, od katerih je vsak imel na voljo 15 minut časa, da na ključni mimoidočim pokaže, kaj zna. Na takih dogodkih se ponavadi zbere manj ljudi, kot po vrtcih, na avtobusih ali tramvajih. Pobudo za ljudske koncerte je dala litovska vlada, ki je morda imela v mislih prepevajočo revolucijo, s katero so si tri baltske države na začetku 90. let prejšnjega stoletja znova pridobile neodvisnost od Sovjetske zveze. Večina nastopajočih je poudarila, da so po mesecih odrekanj za svoje sodržavljane želeli napraviti nekaj lepega in v njih ponovno zbuditi upanje na lepši jutri. Danes smo imeli dokaj sončno vreme s krajevnimi plohami in posameznimi nevihtami. Podobno bo tudi jutri, le da bodo padavine nekoliko pogostejše.
Popoldne bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, nastalo bo nekaj ploh in tudi kakšna nevihta. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Popoldne bodo nastale krajevne plohe in posamezne nevihte, ki se bodo predvsem na zahodu nadaljevale tudi v večer. V četrtek bo v zahodni in deloma osrednji Sloveniji pretežno oblačno, začele se bodo pojavljati krajevne padavine, ki se bodo popoldne okrepile in razširile. Na vzhodu bo večinoma še sončno. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter ob morju jugo. V petek bo oblačno in deževno, vmes bodo tudi nevihte. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko z moje strani, sedaj sledi oddaja Kdo vam laže z Borisom Tomašičem. Spremljajte nas še naprej.